Pozdravljeni, kako doseči preobrazbo v teh časih, da pridemo bližje eden k drugemu? Vsa ta vprašanja nam neprenehno rojijo po glavi, ko se sprašujemo, kako priti naproti aktualnim izzivom, kar se da kreativno in uporabno. Za Zavodom Anima Mundi organiziramo poletni simpozij Geomantija. Preobrazba zemlje in človeka v Piranu 23. julija. V številnih online konferencah končno izvajamo srečanje spet v živo. Dogodek je posvečen ozaveščanju o skupni preobrazbi tega časa, mreženju, delitvi znanja in podpori za nova soustvarjanja. Simpozij ponuja nove priložnosti za srečanje z skupnimi izzivi tega časa, je preprosto za naše skupno dobro. Zakaj se tako izpostavljamo kljub izraziti kričeči krizi, ki se spet javlja za nadaljevanko novega naslova, je vprašanje, ki nima odgovora, če ne razumemo pomena ozaveščanja. Prav zaradi ozkega dojemanja realnosti smo se znašli v slepi ulici. Odpred velja pogled širše in iz druge perspektive. Drugi pomen takih srečanj je izmenjava izkušenj, druženje in mreženje. Izolacija aktualnega časa, ko visimo kot družba ekstremno za računalniki, nas dela preveč distancirane od dejanskih priložnosti za preobrazbo. Vabimo vas, da uživo pogledamo v knjigo, ki jo vsak piše iz svoje zgodbe življenja in svojega dela. Ta knjiga je tudi skupna. Ključni razlogi za nadaljevanje naših aktivnosti ozaveščanja so značilna stanja v družbi in okolju, najbolj jih lahko primerjamo z podvrženostjo ustvarjalni impotenci družbenega organizma. Ta se odraža z zavrtostjo in zaprtostjo pred soočanjem z resnico in nezmožnostjo se postaviti na realna tla. Za te premike je vedno potrebna kritična masa. Premiki imajo značilne faze, ki se jih ne da prehitevati, ritem, ki požene v tok nove ideje, vizije in inspiracije, je bil vedno v zgodovini znan kot kreativna sila preobrazbe. Povsod po planetu se menjuje frekvenca. To pomeni, da se spreminja stanje zavesti okolja. Temu je pripomoglo vse splošno premikanje preobrazbe na različnih ravneh prostora. Ko resnično pogledamo zunaj in znotraj, kaj se dogaja, opazimo, da se stara matrica sesuva. To nam kažejo številni dogodki dnevno po svetu. Za nastajanje nove resničnosti smo mi odgovorni. Prevzemanje okoljske odgovornosti gre z roko v roki z osebno ekologijo samega sebe. Samo vprašanje časa je, kdaj nas bo pognalo v močvirje družbene apatije, če se ne posvetimo osebni in skupni ekologiji. Vsi znotraj še kako čutimo, da se gre zares pri vprašanju preživetja civilizacije. Da ne razumemo tega stanja preobremenjeno, velja spremembo izvajati z odprtim srcem do vseh razsežnosti in izzivov, ki nas čakajo za zaživeti na novo. Nadaljevanje predstavljene krize nam kaže ogledalo, kako smo zašli. Kompas se je pokvaril. Tako zaznamovana duhovna okvara družbenega organizma povzroča začaran krog. Kako iz njega izstopiti, da se ne ponovno vrtimo na mesto, je skupen izziv tistih, ki so se naveličali znane mantre negativizma. Hkrati velja priznati določenim silam demoničen značaj, so rušilne. Soočanje z njimi je pot preizkušen tega časa. Vodilo za spremembe smo mi sami. Zanašanje na tistega odzune je relativno, če ne krepimo spremembe na lastnem pragu. Najbolj izrazit premik se zgodi, ko spremembo izvajamo tudi takrat, ko nagajajo in napadajo tako imenovane proti sile. To so naše osebne in kolektivne inercije, ki jih prepoznavamo neposredno na skupnih srečanjih ozaveščanja.
Takrat se slika izkristalizira iz več zornih kotov vzročno-posledične matrike. Ko se zbere pravšnja druščina nastopajočih z publiko v krepitvi druženja drugače kot običajno na način širjenja obzorja duha, potem se odpirajo nove možnosti za aktiviranje novih zgodb. Posebej dragocena je atmosfera in vzdušje, ko jo vsi ustvarimo z zanimanjem po preobrazbi. Ko mi čakamo, da odpremo tudi nove projekte za ta čas, potrebni so pravi pogoji, podpora in ekipa sodelujočih, ki želijo delovati za dobro okolja. Vabimo vas na simpozij geomantije preobrazba zemlje in človeka v Piran v dvorani Apolonove palače 23. julija ob 7. zvečer. Skupaj bomo spoznavali celovit pogled na sedanjo preobrazbo, prepoznavali posebnosti sporočil zemlje in krajev Slovenije ter si izmenjali izkušnje. S glasbenim doživetjem bomo otvorili dodatne možnosti za sprostitev in druženje. Želimo vam toplo poletje tudi v notranjem soncu, volje do spremembe.